Zveza društev gluhih in naglušnih je pred Mednarodnim dnevom materinščine, natančneje med 14. in 22. februarjem, na avtobusih ljubljanskega, celjskega in mariborskega potniškega prometa izvajala kampanjo ozaveščanja o slovenskem znakovnem jeziku. Slogan kampanje je bil Tudi to je slovenščina, poimenovana pa je bila PCT, po treh slovenskih velikanih, Prešernu, Cankarju in Trubarju. Ob dnevu materinščine smo se odločili za izvedbo kampanje Tudi to je slovenščina, kajti želimo opozoriti, da slovenski znakovni jezik uporablja v naši državi 1500 gluhih in da je bil junija 2021 vpisan v slovensko ustavo. Zdaj se vsa naša pričakovanja usmerjena v to, da država začne financirati nadaljni razvoj znakovnega jezika, kajti ta trenutno obsega 21 tisoč kretnen, kar je približno obseg besedišča slišečega sedmošolca. In s to kampanjo si želimo spodbuditi zavest, da je pomembno, da se znakovni jezik razvija in da dosežemo višjo raven oziroma obseg kretnen. S kampanjo pri reprezentativni invalidski organizaciji za gluhe, naglušne, osebe s polževim vsadkom in gluhoslepe opozarjajo, da so gluhi med najslabše izobraženimi v Sloveniji. Trenutno v državi niti ni nobenega gluhega študenta. Želimo si, da bi ta ustavna dopolnitev spodbudila tudi boljšo izobrazbeno raven gluhih, predvsem pa, da jih bomo v prihodnosti našli v poklicih, kjer jih pravilno trenutno ni, torej da bodo obstajali tudi zdravniki, odvetniki in pa torej, da bodo v vseh poklicih, kjer bi želeli biti. Za boljšo izobrazbo in vključenost pa je pomembna tudi dostopnost informacij. Pričakujemo tudi, da bo ustavna dopolnitev vplivala na boljšo dostopnost za ljudi z izgubo sluha, torej da bo čim prej na voljo uporabnikom program za sprotno podnaslavljanje govora v besedilo. Država financira ta projekt in vemo, da ga bo najprej ponudila našim televizijam, tako da z veliko nestrpnostjo pričakujemo prve rezultate. Narejena bo tudi aplikacija za sprotno pretvarjanje govora v besedilo, ki jo bodo ljudje lahko nosili s seboj in uporabljali v vsakodnevnem življenju. Ta kampanja opozarja na to, da znakovni jezik je jezik, da gluhi ljudje so med nami in pravzaprav smo želeli s to kampanjo nagovoriti vse ljudi z eno kretnjo, torej zbrali smo rata imam, torej pozitivno kretnjo, zato ker najvišji vidik vključenosti gluhih ljudi bi bil, če bi vsi znali uporabljati znakovni jezik. In ker so morda tole sanje, smo si mi dovolili s to kampanjo, torej doseči srca ljudi s tem, da jih naučimo vsaj eno kretnjo in tako prispevamo boljši ozaveščenosti v družbi in ne nazadnje sprejetosti ljudi, ki ne slišijo.